danes sreda 17. junij 2015. Tukaj le smo v prostori študijskega centra za narodno spravo in z nami je pa gospa Jožejka Žakelj Debeljak, Debeljak Žakelj, tako, rojena Debeljak, poročena Žakelj, ki je prišla k nam iz Argentine, iz Tucumana in jo bomo zdaj prosili, da nam malo predstavi svojo otroštvo, mladost in pa vse zanimive spomine iz svojega življenja. Jožejka, kar izvoli. Ja, hvala, da lahko povem kaj. Rojena sem bila leta 1944 v Ljubljani, na Zarnikovi 17. Tisto noč je bilo osebno, mislim se reče osebno stanje, da nisi smel ven iz hiše po določeni uri in moj oče je moral iti po babico. Takrat so rodili še v doma, po domovih. In hvala Bogu je šel na cesto in takoj ga je dobil en nemški vojak, kam greste. Ja, je rekel, moj mož je rekel, moram po babico. In ta, ali mu ni verjel, ali je mogoče res mislil, in je šel ga spremljal, ta nemški vojak. Je šel po babico in sta prišla in tako pozen, v 11:30 po noč sem se rodila. In tista 12 po noč še zmeri, mi drži, da rajši sem pokon zvečer, kot pa zjutraj. To je tudi argentinska navada in poseben v Tucumanu, kjer živimo, je 1200 km iz Buenos Airesa ven, na severo-zahod. In to pravim, v Tucumanu je velika vročina, velika vlaga, tako da res življenje se začne bolj pozno zjutraj, kot tukaj v Sloveniji. In se potem je siesta sagrada, to je po kosilsko spanje, ki traja lahko do 2 uri v največji vročini. Potem zvečer trgovine odprejo še ob 7. zvečer in so odprte 11:00-12:00. Tako da naše življenje je nekako postavljeno na glavo v primerjavi z vašem tukaj v Sloveniji. Konec vojne se je oče moral umakniti iz Slovenije, ker druga je bil na listi, na seznamu tistih oseb, ki so bili žigosani kot izdajalci. Čeprav oče nikoli ni bil domobranc, je pa bil ožigosan kot izdajalec zaradi tega, ker se ni držal kulturnega molka, ki ga je, kako bi rekla, dirigirala komunistična partija. On je bil urednik kulturnega dela Slovenca in urednik Doma in sveta, tako da je še zmeraj pisal in v tistih najtežjih časih, ko je bilo Slovenija najbolj ogrožena, je bila njegova filozofija, pišmo čim več moramo v slovenščini. In tako je bil opredeljen kot sovražnik naroda, čeprav nikoli ni bilo to njegova misel. Oče, ko je zapustil Slovenijo, takrat sem bila jaz bolna, nismo mogli iti z njim in je ostala družina, mama s tremi, z mami, mojima dvema, enem bratom in eno sestro, smo ostali v Sloveniji s babico Marijo Remec, ker je tudi bežal moj stari oče Bogumil Remec, ki je imel precej političnih funkcij v Sloveniji. Tako rekel sem jaz očeta spoznala šele po 9 letih, ko smo prišli v Argentino. Kaj se je z nami dogajalo v Ljubljani? Ko so komunisti prevzeli Ljubljano in ukorakali z velikim pompom, so nas prišli do nas in rekli, da moramo zapustiti hišo v 4 urah. Edino stvar, ki smemo vzeti ven, so otroške stvari, igrače, otroške postelje mogoče, perilo, drugo pa mora vse ostati.
Tako da so, so nas preselili na vilo, na grad, ne vem točno kam, in tam so prišli, je prišla ena partizanka in rekla, gospoda, vi morate iti ven, ker mi smo se borili, kaj pa zdaj, kam zdaj iti? No, mora zapustiti isto hišo, ki so jo nam dodelili in iti na občino ali na urad, kjer dajejo stanovanje in so nam dodelili majhno sobo v Pajkovi hiši, znani klobučni trgovini, ki še zdaj obstaja na Tržaški cesti. In tista soba je bila velika 4x4 z veliko kmečko pečjo, to je bila njihova lovska soba. Prijetna soba, ampak ne za 5 ljudi, da smo kuhali, spali, učili se, vse v tisti sobi. Najhujše pa bilo to, da smo morali na stranišče skozi Pajkovo hišo, skozi Pajkovo kuhinjo. To je bilo zelo nepraktično in zoprno. Tam smo preživeli to do leta 1954. Medtem pa je moja mama se hotela preseliti v Škofjo Loko k staršem od mojega očeta. Pa smo bili 2 noči v Škofji Loki in je prišla spet ozna in rekla, ne, gospa, vi, ali tovarišica v tistem momentu, vi ste kaznovani. Zato morate iti v Pajkovo hišo. In smo res se morali vrniti v Ljubljano in tam se nastaniti. Ne? Na kakšen način pa smo otroc pri 2-3 letih, 5 let pa 9 let bili kaznovani. Zakaj smo bili kaznovani? To je nekaj neverjetnega. Ne? Dobro, hvala Bogu je prišlo od Rdečega križa sporazum z Titom, da pustijo družine, kateri sorodniki ali starši so v inozemstvu, da se lahko preselimo k njim. Tako je bilo leta 1954, smo se preselili vsi. Moj brat, ki je bil ravno končal srednjo šolo na klasični gimnaziji v Ljubljani, bi moral pri 18 letih nekako iti služiti vojake. Pa je moral narediti posebno prošnjo, da ga oprostijo vojaščine. In tako je prišlo, da so ga oprostili in po stranskih potih smo zvedeli, da so ga oprostili vojaščine zato, ker so rekli, če ga vzamemo k vojakom, nam bo pokvaril mladino. Tako da je prav prišlo, da je lahko tudi on se izselil iz Slovenije. To se pravi, smo se izselili. Mama, moj brat Tine, pri 18 letih, sestra Meta, pri 15 ali pa 14 in jaz pri 10 letih. Tako da sem jaz očeta spoznala šele, ko sem prišla v Argentino. Čeprav sem imela eno leto, ki je učel, pri 10 letih sem ga spoznala in smo prišli z ladjo, 17 dni smo se vozili in na isti ladji so prišli tudi druge slovenske družine. Med njimi tudi Vombergarjevi, s katerim se je potem moja sestra poročila, Jure Vombergar, arhitekt, in potem še Rjavčovi, pa še Budinekovi, tako da smo imeli družbo na ladji, je bilo kar v redu. Še to se spominjam, da ko smo prišli v Trst, tam nas je čakal gospod Jevnikar in smo morali 6 ur čakati prihodni vlak v Genovo in sta mama in gospod Jevnikar govorila vseh tistih 6 ur, sta imela ta velik pogovor, tako je bilo zelo zanimivo. Vožnja z ladjo je bila tako, no, prijetna za mladino, starejšim je bilo pa zelo slabo, tako da mi smo se kar dobro imeli. Potem smo prišli na
v pristanišče v Buenos Aires, je ogromen grom iz reke La Plata, se krasno vidi da to veliko mesto, nebotičniki, parki in vse to se vidi. In tam so nas čekali oče, teta Bara Remec, teta Lada Remec in stari oče Bogumil Remec. Medtem ko, to sem pozabila prej povedati, ko smo mi odhajali v Argentino, je moja stara mama, Marija Remec, pisateljica kuharskih knjig, je, se pravi rojena Debevec, je šla k sinu jezuitu, Bogumilu Remcu mlajšemu, kateremu smo rekli ujec Milče, v Srbijo. Tako da je ona potem čez 2-3 leta v Srbiji umrla. Tisto je bilo, ker drugače ona pri svojih letih bi že zelo težko prenesla prevoz z ladjo in je bila potem pri sinu jezuitu. Mi v Argentini smo se nekako v Buenos Airesu kar dobro znašli. Z očetom smo imeli veliko veselje, ko smo ga poznali in on poleg tega je med tem, ko smo bili mi še v Sloveniji, je bil v Olavarji. To je 4 ure z vlakom oddaljeno mesto, kjer je bila velika tovarna cementa Loma Negra. In tam v Loma Negri je on začel delati kot portir. In potem je nekako čez par let napredoval do pisarniškega delavca, uslužbenca. Je bilo pa zanimivo, da v tisti Loma Negri je pa delal veliko Slovencov, staronaseljencev, tako da so izrabili mojega očeta, da jim je pisal prošnjo v Slovenijo in pisma prijateljom in sorodnikom, ker so že težko obvladali slovenščino oni. In potem v tistem momentu, ko smo mi se odločili, da gremo, ko smo imeli možnost, da smo prišli v Argentino, je moj oče zaprosil isto tovarno Loma Negra, da ga je premestila v center, v pisarniški del, v centru Buenos Airesa, eno kvadro, to je 100 metrov iz glavnega trga Plaza de Mayo. Skoraj je vsak dan se vozil, mi smo pa stanovali v Aedo, to je 1,5 ure vožnje približno iz mesta ven. Oče je potreboval, da prvo en avtobus do železniške postaje, na to vlak do mesta in na to še podzemeljska železnica, da je prišel v službo. In to je bilo vsak dan zjutraj in vsak dan popoldan 1,5 ure približno, 3 ure zavoženega življenja. Ne? In potem, kaj bi povedala, očeta smo, se pravim, smo ga zelo lepo smo se z njim razumeli, ker velik družin je imel probleme med sinovi in včerkami in očetom. Ni bilo prave povezave, mi pa, hvala Bogu, ni bilo večjih problemov. Ko smo prišli v Argentino, kaj je oče rekel? Da najprej, da se naučimo španščine ali kastilščine, pejte v eno šolo, v privatno šolo, kjer je jutranji in popoldanski študij. Res nas je dal eno katoliško šolo, kjer je bila zjutraj in popoldan smo morali samo špansko govoriti. In hvala Bogu, v tistem času smo se kar lepo naučili. Tako da smo prihodnje leto, je moja sestra delala že izpite čez neki gimnaziji, zato da je lahko prišla, da ni izgubila letnikov, ki jih je delala tukaj v Sloveniji. Jaz sem imela dva razreda osnovne šole v Sloveniji, medtem ko v Argentini sem prišla v 3. razred. Zame ni bil večji problem, sem bila še toliko mlajša. Sestra pa že potem za gimnazijo že morala delati več izpitev, da se moj brat je pa naredil izpite določene predmete. Je moral narediti zgodovino argentinsko, potem literaturo argentinsko, zemljepis.
tiste specifične argentinske predmete in je naredil, na ta način je pol, so mu priznali gimnazijo iz Slovenije, tako da je on lahko šel direktno na univerzo. In on je šel študirati matematiko pa fisko, medtem ko sestra, ko je končala, je študirala kemijo in je postala, v španščini bi rekla, licenciada, tukaj bi pa bilo da je končala univerzo, to se pravi univerzitetna kemičarka. Ampak je že začela, ona je že začela na medicinski fakulteti, da bi postala doktorca v tej vedi. Ampak so raziskavali eno veliko bolezensko stvar, in sicer mal de čaras se imenuje, to je, ko se žanje sito, potem ustanejo ene posebne glivce, ki potem na ljudi vplivajo in se inficirajo in potem in srce se razširi in da bi našel eno cepivo proti te bolezni. Ampak potem se je pa poročila, je imela enega otroka za drugim, tako da ni le pustila pol to ta študij in se je potem posvetila bolj družini. Je imela 8 otrok in je pol je pustila svojo kariero, ampak se je posvetila v prvi vrsti otrokom. Kje smo ostali? Ja. Kaj pa jaz? Jaz sem pa šel v tretji razred, potem naprej eno leto sem bila interna v enem katoliškem zavodu. Je bilo zelo zanimivo, da sem še bolj ovladala španščino. Sem bila pa malo še težek otrok, ne? Se pravi, zelo svoje glava. Ampak, dober, potem, ko sem pa začela gimnazijo, sem bila doma že pri starših in sem velikrat hodila z mamo k kulturni akciji, slovenska kulturna akcija, kjer je bila mama uslužbenka in sem ji velikrat pomagala te slovenske knjige, ki so izhajale pri kulturni akciji, zavijati in pošiljati po svetu. Tako so šle te knjige, ki so šle pri kulturni akciji, so šle praktično po svetu, po celem svetu, ja, na Japonsko, k gospodu Kosu, v Severno Ameriko jih je veliko šlo in najbolj mi je to zanimalo, ko sem zavijala in videla naslove, da gre tudi v Slovenijo. Je šlo k nuku, je šlo, se spomnim dobro, da je šlo v Novo mesto, v knjižnico Mirana Jarca, ker to mi je ostalo v spominu, ker smo imeli prijatelja, ki je bil Jarc, ne, tudi se je pisal Jarc, tako da smo pol na bazi tega mi je bolj ostali. To je šlo, meni se di, več teh knjig je šlo v Slovenijo. Sicer so šle v direktorjev fond, ne, niso prišle do ljudi, ampak so se zdaj odkrile, da so bile v tem fondu in to je bilo eno pozitivno delo, ker bi človek rekel takrat, ja, kaj boš pa pošilil v Slovenijo, ne. Ampak se je našel, da je bilo spravljeno kot važen arhiv, ne. Potem, kaj je še kaj tazga zelo zanimivega? Dobro, zanimivo je bilo to, da sem se spol poručil, sem začela arhitekturo študirati, sem prišla do tretjega letnika, moj fant takrat iz moment je skoraj že končal inženirijo in je prišel na obisk njegov stric Vinko Žakelj iz Belgije. Tako da je na hitre sporočil, jaz pridem na obisk in sva se pol odločila, čeprav on še ni končal univerze. Moj manjkal 20 pita, samo jaz tudi ne. Ampak smo se zmenili, dobro, če že pride duhovnik, zakaj ne bi mi to izrabili in se poročili tist moment, ko smo se prej poročili, kakor smo mislili, ne. Jasno, potem hčerka se je takoj najavila, manj po tistem, ne, in
je, no, potem sem še ne dva predmeta naredila, potem se je najavila še ena hčerka, tako da smo končno smo rekli, ne, boljše prenehati študij in posvetiti se družini. Tako da sem potem prišli do številke 5, ko so mojemu možu Jožetu Žaklju predlagali, da bi šel v Tukuman in prevzel vodstvo ene tovarne, slovenske tovarne od oblakov v Tukumanu. In smo se odločili, da gremo, ampak sicer za 5 let. Zdaj je že tega 30, več kot 30 let in smo še zmeri v Tukumanu. Ne. Smo se, je bilo pa več slovenskih družin, tako da smo prvo leta sem učila v slovenski šoli, sobotni slovenski šoli, 20 otrok od začetka. Ne. Potem so pa je tovarna en moment zaprla in smo, so vse te družine so se izselile razen dveh drugih družin, pa mi. In smo, slovenska šola je kljub temu bila bolj domača šola, ker je bila v naši hiši, ampak smo še zmeri to naprej vodili. Končno sem jaz imela še par otrok, tako da nas je, imam 10 otrok, 5 deklet in 5 fantov. Od teh, od recimo zdaj najmlajši, hvala Bogu, je že 28 let star, imam pa že 22 vnukov, od teh je 16 fantov in 5 deklet. Kaj še povem? Ko je tovarna zaprla v Tukumanu, smo ostali tako nekako, nismo vedeli, kaj narediti. Ne. Ampak medtem smo mi že nekako vlagali denar v zemljo in smo kupili ne farmo, ampak en večji sadovnjak z limonami in avokado. Ali po špansko reče avokado, se reče palta. Tako da je citricula lipa, limone in palte. In smo, zdaj živimo od izga, ne? Hvala Bogu. Letos je zelo dobra produkcija, druga leta je bolj slaba, ne? Odvisno je, kakšno je vreme. Včasih je to, če je toča, zbije sadje. Tako da, če ni vode, če je suša, je treba namakati. In včasih tudi zmanjka vode iz namakalne reke, ker imamo po zim suho dobo. 4-5 mesecev ne dežuje ali pa samo vsake tok časa nekoliko. In tako da je par let, se pravi, to je nihanje. Enkrat se jim gotov veste, kako je, če imate vrtove ali pa sadovnjake, to je nihanje. Včasih je dobra letina, drugič ne. Jožeka, lahko sem to, ko si omenila tvojega očeta, pa potem literaturo, mogoče še malo o njemu. Tudi to, recimo, ali ste ga pogrešali, ko ste bili tukaj, kako ste stik z njim vzdrževali. Pa potem tudi to, recimo, da ste si dopisovali pod drugimi imeni, pa kako se je oče podpisoval, zakaj si je izbral ime Jeremija Kalin, kar ste še v zadnjem času izvedli, mogoče o tem. Dobar. Z očetom smo imeli precej stike po pismih, ne? Telefona takrat še nismo imeli, ne? Interneta še manj. In po pismih, ampak nikoli nismo pisali na njegov ime ali pa na njegovo pravo ime, ampak smo zmeri napisali Anica Škrl. Ne vem, zakaj to je kakšna sorodnica. To je šlo vse na naslov od tete, ki je živela v Buenos Airesu, tete Vare, ampak pod imenom Anica Škrl. Kako smo se podpisvali? Mama je napisala mama. Jaz sem bila Srček, sestra je bila Ljubica, brat je bil pa Falot. Tako da nikoli nismo nobenega imena, pravega imena napisali.
Za teto, za mamo je bilo, za očeta je bilo atek, ne, to je normalno, ne. Medtem, ko teta, ena teta, ki je bila Vladimira, je postala čokolada. Druga teta, Bara Remec, je bila pa umetnica. To tako, tako da nikoli ni bilo nobenega pravega imena v pismih. Zdaj, če so odpirali, pa če kakšen, ki je poznal mogoče situacijo ali da je poznal imena, bi vedel, kdo so. Dej, nikoli pa niso nikjer, da bi kje kaj pisala, pa se videli, da je bila cenzura. In tudi, ko je oče izdal knjigo Poljub v Argentini, tako, ker tako ni mogel poslati, da bi mami, tukaj je bila ta knjiga Poljub, je bila ena, je bilo napisan kot ljubezen do moje mame. To je meni se edina knjiga, ki mislim, da celemu svetu, da ljubezen izpoveduje ljubezen v knjigi svoji ženi, ne svoji ljubici ali kaj ta, za svoji ženi. Ne. In da bi mama dobila to knjigo v roko, na kakšen način? So vzeli papir, štanjol papir ali pa od čokolade, prave čokolade, in zavili to knjigo v tisti papir, čokoladni papir, in dali noter v paket, ker pakete smo dobivali, ampak zmeri pregledane. Ne? In noter je bilo tisto čokolado in so vzeli, da je kdor je pregledoval, da je res čokolada, ne? Ker je imela tudi formo čokolade, imela 10x20 mesec je bila knjiga, tako da bi čist lahko šla mimo. Ne? In veš, kakšno veselje to bilo, ko je mama videla tisto knjigo. Ne? Medtem, ko Črna Maša, ki je zdaj šla na novno tiskana, mi za njo sploh nismo vedeli, dokler nismo prišli v Argentini. V Argentino. Niti nismo jo videli, niti ni sporočil, da je šla ta knjiga. Zakaj? Zato, ker je vedel, da bi lahko mamo zaslišval in ona bi se morala braniti težko, da bi rekla ne vem. Če pa ni videla, pa ni vedela, jaz tega ne vem. Je zame to nekaj novega, nisem še nikoli v svojem življenju ne slišala v tej knjigi. Ne? In gotovo nas bi še bolj sekirali, kot so pa sekirali nas, če bi zvedeli, kdo da je to knjigo. In oče tudi ni izdal te knjige pod svojim lastnim imenom, ampak je dal se podpisal kot Jeremija Kalin. Zakaj Jeremija Kalin? Jeremija je bil prerok iz Stare zaveze in je pisal žalostinke v času babilonske sužnosti judov, ne, judovskega porekla, takrat so bili v babilonski sužnosti. In on je tisto, je rekel, to so žalostinke v slovenskem narodu. Zdaj pa, kakšen priimek dati? Da prvo je mislil, da bi mogoče Slavček, kot je Gregorčičev Slavček. Potem pa prav ne, to ne more biti, ker te stihi, ta pesnitev nima nič skupnega z mehkovo Gregorčičevih pesmi. Ampak je potem je pa bral Prešerna v eni svojih tehle pesmi, opisuje Kalina, debeloglavega Kalina. In je rekel, ja, kaj pa če bi bil Kalin? In pa še poleg tega debeloglavi bi je lahko vzel kot debu in jak zraven, ne, debel jak. Je prav, bom pa to izdal, ne, in tako je izbral ta ime in je tako postal Jeremija Kalin. Zanimivo, da se je na tako stvar spomnil, ne, in to je, in potem je izdal pod tem imenom še Kirje Lejson in pa knjigo Mariji, ker to so nekako, bi rekla, zaokrožena tematika. Vse govori o pregnanstvu, o domobrancih, o kar se je hudega dogajalo po vojni. In ko pa se pravi, mi smo prišli pa leta 1954 v Argentino in takrat že naprej mu ni bilo treba več to skrivati, svojo identiteto, tako da je potem vse knjige, razen Marije kot pravim, zato ker je rekel, da je v sklopu z drugimi,
z dvema knjigama in je potem to opustil. Mi, ko smo očeta spoznali, smo ga videli z ladje dol, se nam je zdel interesanten, ne? Čeprav je bil malo bolj mehne postave, pa mečkem bolj v krogu, ampak je bil tako, kar smo si ga predstavljali, ker je po slikah, je pošiljal slike domov. In tudi mama je zmeril v njem izredno dober govorila in nas tudi formirala v temu, da smo imeli veliko spoštovanje do očeta, ne? Tako, in smo ga radi imeli. Jaz se spomnim, mama nekaj enkrat me kregala nekaj, pa je prišel jaz, jasno, mi ni bilo všeč, ne? Pa je prišel oče in rekel, veš, prav, mama ima prav, ampak ti ne smeš tako vzeti, ne? Mama ima prav, ampak ti ne smeš tako resno vzeti, ne? In tako je bil taka dobra duša, ne? Je bil zelo, zelo, ni šel nikoli na nož, tudi v svojih tehle, svojih pesnitvah, nikoli ne kliče maščevanja nad vsem, nad komunisti. Zmeri odpustimo, ne? Kot katoličani mi zmeri v očenašu molimo in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo, ne? In tako je držal to načelo, da je treba odpustiti. Sicer je bilo zelo težko odpustiti in v vseh ozirih, ne, on je imel tle eno kariero in moral pustiti vse, da si je rešil goro življenje, ne. Raven tako teta, kot stari oče. Stari oče je bil tukaj direktor, to se pravi ravnatelj Poljanske gimnazije, potem je bil svetnik pri ekonomistih, ne vem, tam, kaj se je delal, ko so delali ta star štadion, je bil on tam zraven, tudi predvsej visoko funkcijo imel. Je moral tudi pustiti vse in je bil star, čez 70 let je prišel v Buenos Aires, je šel z nevarnega delavca v botaničen vrt. V Buenos Airesu, zelo zanimiv botaničen vrt in jaz enkrat, ko sem rabila ene podatke za na univerzo, sem šla tja in sem v knjižnici dobila ene tak tiste, ki so delali tam. In sem komentirala, da je moj stari oče tam delil. Pa se je eden spomnil, prav to je pa tist starček, ki je poznal vsa latinska imena od vseh rož. Ker to, kdo zna to? On je bil pa profesor botanike, pa fizike, pa matematike, se pravi, takrat so vse skupaj študirali na Dunaju, on je še iz dunajskih let, ne. In najbolj zanimivo je pa to, da sem videla zdaj pred kratkem, da je on prišel v Argentino kot Italijan. Ampak zakaj? Zato, ker je bil v Trstu rojen. Oče njegov je bil pa v službi pri pošti in je bil prestavljen, to je bilo še pod Avstrijo, je bil prestavljen v razne kraje in slučajno je tudi prišel na svet v Trstu, ne, to je imel, dokument je imel, da je v Trstu in gladko so mu dali, da je Italijan, ne. Pa to sem šele zdaj videla, ker smo nekaj se sestro pregledovali tele razne papirje in je bilo noter to. Prav zanimivo, ne, kako je prišlo in možno zaradi tega, da je takoj dobil službo, ne, ne vem. Tudi oče je bil tukaj profesor, je bil novinar, urednik pri Slovencu. Pri Slovencu in pri Blom in svetu. Kakšno delo je pa tam prej si že omenila, da je delo v tovarni? Ta prvo je delo dobil kot pomivač steklenic. Ta prvo, to so prav, tam v Argentini je bilo tako. Si lahko dobil delo, ampak tako delo ročno, ker prvič nisi dal španščine, drugič so obdržali svoje, Argentinci so ta prva mesta dobil, ne, in tle ti si vzel, karkoli je prišlo. Raven tako tudi doktor Komar, ki je bil tudi začel čist
ne vem, če je delal, je delal steklenice, je, ne vem, kako bi rekla, fabriciral steklenice. Ne? In njemu, recimo, kaj je bilo z komarji, me tudi zanimivo povedati. Ne? Ba je na vlaku bral grške klasike v originalu, ne? Ampak napravljen je bil pajaca delovskega. Ne? In tam je slučajno en profesor iz univerze je videl, da ta človek v pajacu bere grško, v Argentini, kdo to bere, nobeden, ne? In potem je nekaj koga ugovoril in iz tiska potem je prišlo, da so ga povabili potem v katoliško šolo, univerzo, da je predaval, ne? In potem je on prebil, velik let je bil pol on redni profesor na univerzi, ne? In tako so vsi, vsak, kdo je le mogel, je dobil prvo službo, kar se mu je ponudila, ne? Vsi potem so začeli druge službe, boljše, in tako je moj oče tam potem šel v Loma Negro, ne? 400 km iz mesta Buenos Aires ven. In se je enkrat na mesec pol pripeljal nazaj v Buenos Aires, je zvedel, kaj se dogaja in je stanoval pri tastu in pri tetah naših, ne? Tako da so kar lepo se nekako vdali v sodo in obenem rekel, hvala Bogu, Argentina nas je dobro sprijela, ne? Da se sprijela in tako smo potem tudi mi v Argentini lahko. Je pa to razlika med Argentino pa Severno Ameriko, da Argentinci spoštujejo tujce. Ne skušajo in od začetka jaz so nekako skušal, da bi čim prej se spremenil v Argentince, asimilirati. Zdaj pa aktualno pa bolj nas gor gledajo tujce, ne? Tako da smo nekako privilegirani tujci v Argentini, medtem ko v Severni Ameriki ne, čim prej se asimilirati in čim prej zgubiti svojo identiteto. Iz česa ste pa vi tukaj kot družinica živeli takrat, ko je bil oče v Argentini? Še zdaj ne vem. Še zdaj ne vem, kako je to bilo. Pakete smo dobivali, enkrat na mesec so nam poslali. Dobri ljudje so nam pomagali. Vem, da je ravnatelj Dolenc, ki je bil, ne vem, v kjermu, bil ravnatelj v Celju, če se ne motim, ali ne moram reči, ki je bil zaprt toga leta in po tistem je šel potem, živel je nad Škofjo Loko, in je šel k bratu, že ni več mogel dobiti nobene službe kot slavist ali... In je šel k bratu na kmetijo za delavca. In ko je ta gospod Dolenc prvo svojo pokojnino dobil po par letih, je nesel moji stari mami. Je rekel, gospa, vi bolj potrebujete kot pa mi. In mu je dal tisto pokojnino, in še smeri se jaz tega spomnim, ne, da je... Pol je bilo, ja, tiste nekaj, ene, v začetka so bile ene karte za meso, pa nekaj tazga, tisto. Potem moja mama je pa imela trgovino skupaj s sestro na Poljanski cesti v Rdeči hiši. In je imela, to se pravi, papirnico so imeli. In ko je bila vojna, je tiste, par tistih zvezkov, pa svinčnikov, pa takih stvari, je poskrila pri raznih družinah, ker doma ni bila sigurna, kaj bo, in je poskrila pri raznih družinah in potem je tisto počas prodajala. S tistem smo živeli, pa res ne vem, no, kako bi človek rekel, ne, 9 let nekaj je hodila v službo, ker je bilo nujno, ampak tudi ne, da bi bila stalno. To je bolj tako, ker potem so nekako so vse družbe so bile, službe so bile državne in niso, jih niso, da bi kaj dalj časa delili. Je pa bilo veliko dobrih ljudi. Jaz vem, da smo hodili na počitnice v Pohov Gradec, k
ki eni družini, ne, niti ni družina, ena starejša gospa je imela na Viču, kjer smo mi stanovali, je imela eno hišico v tem pridvoru. In je rekla, veste kaj, jaz te hišice ne potrebujem, pejte v letnih časih kaj na počitnice. In tako, če se namotem, dvakrat ali trikrat smo šli na počitnice. Za cele počitnice dva meseca, ali koliko je bilo, in smo čistko, ne brezplačno, dobri ljudje. Drugič smo šli tudi nekako za eno gospo, ko je mama morala pripravljati stvari za v Buenos Aires, smo šli za eno gospo v srednjo vas pri Bokinju, tudi na počitnice, brez, ne da bi morali plačati, ne, to so prav dobri ljudje so bili. Ne vsi, ne, ampak velikih je bilo, ki so zelo se zavzeli za takole, ki so videli, da nimamo redne dom. Smo pa res, stara mama je znala dobro kuhati, tako iz malega, se tudi ne, vse njene tele, mislim, kuharske knjige so narejene za male, za človeka, ki mora šparati, ne, in ona je to potem res se držala tega, ne, in ne, smo jedli dobro, pravilno, ampak z najmanjšimi stroški, ne. In to je zelo, pa še druga družina nam je pošiljala jabolka. Cel zavojček jabolk za tako. Ti pravim, da je bilo takih družin veliko. Potem je moja botra birmanska me je tudi peljala k svojemu bratu v Tlake, to je tle bliz Ljubljane, ne. Proti Nusuplu, mislim, da je ena manjša vasica, je tudi sem bila jaz na počitnicah parkrat. Tako da moram reči, da so bili ljudje dobri, zelo. In so nam zelo na roke šli. Zdaj, kaj pa še v Buenos Airesu lahko povem, to bi bilo tudi zanimivo. V Buenos Airesu je precej velika skupnost Slovencov, ki imajo eno centralno slovensko hišo in enih 8 domov po raznih krajih, ker Buenos Aires je ogromen, tako da je enkrat neki novinar napisal, da greš iz Buenos Airesa v Buenos Aires in kar naprej še zmeri v Buenos Aires, tako da je zdaj velik domov po raznih krajev okrog Buenos Airesa, slovenskih domov, ki imajo zelo pestro delovanje. Imajo slovensko šolo v sobotah od 8 do 12, kjer se poučuje zemljepis, zgodovina, verouk, petje, literatura. To je po vseh domovih. To bi bilo osnovna šola. Potem gre pa, je pa gimnazija, je tudi v sobotah, ampak vsako drugo soboto, tam se pa isto predmeti, ampak še svetovni nazori, potem deklamacije, petje, zgodovina svetovna in slovenska, zemljepis slovenski, tako da imajo književnost in jezik. Tako da imajo kar veliko, iz tiste šole prideš, kar veliko znaš. Tako slovenščino, kakor literaturo in zemljepis in tako. Škoda, naši otroci v te šole niso hodili. So hodili v osnovno šolo, potem so pa se prekinila njihova slovenščina. Tako jaz tudi osebno, jaz sem naredila samo 2 razreda osnovne šole tle v Sloveniji in sem v takrat Argentini še ni bilo srednješolskega tečaja, kot rečemo v srednji šoli, ampak so bili tečaji, ki jih je organiziral Marko Kremžar, šele začetki ali zametki za ta srednješolski tečaj. Takrat smo mi imeli bolj tako krožki, smo povabili Jurčeca, da nam je o zgodovini govoril, Marolta, da nam je govoril o umetnostni zgodovini, gospoda Simčiča, ki nam je govoril nasplošno, potem
koga, gospoda Saveljeva, ki nam je govoril o, o slovenski pesmi in petju. Tako da mogoče še kakšnega pozabim, zdaj le gospoda Oreharja, gotov tudi duhovnika, ki je na sveto, se pravi, katehezo nekako malo več kot verov, mogoče že večkam višji, višji stopni, tako da je bilo, ni pa bilo še tisto, tisto točno, kar je zdaj srednješolski tečaj. In smo imeli, najbolj se pa spominjam, da smo imeli tudi literarni krožek, nam se je vodil gospod Kremšar, in tam sem jaz zelo veliko, zelo rada sodelovala. Smo bili skupaj z Tonem Izerit, ki je zdaj glavni urednik Svobodne Slovenije, s njim smo bili tudi v tem krožku in tako iz tega se je razvil par pisateljev in zelo zanimivo, da še zmeri pišejo, ne. Tore, čeprav smo že nehali tist krožek, ampak še kar pišejo, ne. In kaj bi še? Slovenci tam, ko si začela, kako hodijo v šole, potem pa, ko se vključijo v oživljanje skupnosti slovenske. To je zanimivo. Ravno to je spraven, da to našim otrokom primankuje, ker niso imeli te slovenske kroga, ne, tega slovenskega kroga, ker človek nekako včasih si misli v argentinski krog, če jih pošleš, ne poznaš njihove mentalitete, ne poznaš, ne vidiš, ker ni tazga ambijenta kot v slovenski skupnosti. Kaj v slovenski skupnosti? Prirejajo igre. Imajo ogromno, veliko slovenskih pevskih zborov. Se pripravljajo za razne prireditve, kot je recimo domobranska prireditev, da deklamirajo, da pojejo, da delajo pri igrah, da sodelujejo pri igrah, da govorijo tekočo slovenščino na odrih, kar je zelo važen. Raven to upažam pri sebi, recimo, jaz nisem nikoli hotela igrati. In to mi primankuje. Jaz, če govorim pred pol, postanem rdeča, začnem jeclet in tako naprej. In to mi manjka, to je slovenska skupnost dala naši mladini, še zmeri daje, da znajo deklamirati, da znajo nastopati pred ljudmi, da se zanimajo. Potem pa, ko postanejo starejši, postanejo predsedniki domov, tajniki, sodelujejo, pripravljajo srečanja in tega raven našim otrokom manjka. V Buenos Airesu je pa tako živo slovensko življenje, kakor da bi nekako med tednom so v argentinske, čist argentinska šola, delo in tako naprej, medtem, ker sobota pa nedelja sta skupnost, slovenska skupnost. Imajo slovensko mašo v domu, potem slovenski zajtrk, potem govorijo naprej, se pogovarjajo, organizirajo, imajo vaje, imajo sestanke, seje. To je neprestano sobota in nedelja so za slovensko skupnost. Tvoja teta je Bara Remec po mamini strani. Ona je slikarka, bila umetnica. Kakšne imaš pa spomine na njo, da je prišla tja, kje je delala, kako je živela, kako je ustvarjala, mogoče ja. Še par besed o njej. Ja, teta Bara je bila zelo dobra gospoda, recimo ženska ali pa, je se je zelo zavzela za nas, ko smo prišli v Argentino. Ona je bohemski tip bila. Pomagati vsem in ne se, kako bi rekla, ne biti čistko, kakor vsi hočejo, da si, po svoji poti. Jaz hočem spoznati indijanske kraje, ker v Buenos Airesu nimaš možnosti ustvarjati. In ona je začela hoditi v Bariloče, 1800 km iz Buenos Airesa ven, z vlakom. Je vlak vozil ene tri
tri dni, če je bilo, če je šlo po pravilno, drugače pa tudi več. In tam je spoznala Indijanci in je začela tam slikati. Njo je zanimala narava in Indijanci. Ma krasne slike, tista mimetizacija med Indijanci in Ukrajino, kar zdaj mi zmeri hočemo čim bolj naravno življenje. Oni so ga imeli. In ona je tisto dojela. In za njo je zemlja, pa Indijanci nekako povezan. Isto kot so bili oni, Indijanci, povezani s svojo zemljo. Je tam v Bariločah, da se je preživljala, je delala manjše spominčke, ali iz usna, ali iz keramike, ali iz kamnov, da je kamen oblikovala kot želvico, ali pa, se pravi, take majhne, spominčke. In s tistem se je ona v Bariločah preživljala. To je bilo, to je par let hodila bolj na jug, potem se je pa nekako spoznala, da na severu Argentine, še višji, še bolj proti severu, tam, kjer smo mi, so še Indijanci v precej primitivnem stanju. In tako je ona tam iskala navdiha. In je res, je tako pravlična dežela tista, ker so, hribi so različnih barv. Vse od roza, rdeče, plave, zelene, čist do sive, ne, bele tudi. In ona se je tako uživela v tiste Indijance, da so, da so jo prav oboževali in čakali, kdaj bo spet prišla. Tako da je prav zanimiv film, ki so ga izdali v Mariboru, in sicer o slikarki sinjih oči. In je zelo zanimivo, da tudi potem tam pokaže, kje je Bara hodila, kaj je videla. In Bara je tiste slike res doživeto prenesla na, na platna. Ne? Izredno bogat je njen. Njeno delo je zelo bogato in zelo zanimivo. Ker jaz sem jo nekoč vprašala, sem rekla, ja, Bara, ampak tiste gore imajo več barv, kakor jih ti daš na, na sliko. Ja, prav ne. Jaz moram izvleči tist, ker jaz tist moment čutim in če bi dala vse tiste barve, bi bil kič. Prav tako je pa res, da doživeto tisto, kar je. In je res, kaj sem jaz gledala, ja, tiste barve na, v resnici, ki jih vidiš, na, je res taka paleta barv, da jih ti ne moreš spraviti na, na, na platno. Je pa Bara je imela parkrat v Buenos Airesu razstavo, nekoč, če se ne motim, je enih parkrat tudi v, eno, v Evropi, ne, more, ne vem, ali je bilo na Danskem, ali je bilo, ne vem, točno v kateri državi. In je, je pa pravzaprav vse te njene slike so po celem svetu, ne. Gospa, gospa Bernik in gospod Bernik sta velikrat prišla k njej in sta zelo lepo pinakoteko imele za tehle slik. In zdaj jih je gospa podarila zavodu svetega Stanislava in nuku, če se ne motim. Tako je, so prekrasne tiste njene slike. Poleg tega se je pa zelo ukvarjala z grafiko in z opremljanjem knjig. Največ knjig je opremila pri kulturni akciji in še poseben pa duet mojega očeta in tete Bare se je izkazal v velikih, se pravi, veliko količino knjig, Poljub, Črna Maša, Kiri Eleison, in so zelo zanimiva kombinacija teh dveh, očeta in svakinje, ne, tako bi bilo moje tete Bare. Ko smo prišli po Buenos Aires, je pa stari oček malo umrl, ampak vsaj toliko, da nas je videl, ne, po desetih letih in je bil pa zelo kako vzhičen, ki nas je zagledal. Ne? To so bili edini vnuki, ker mama je bila edina od petih otrok, ki se je poročila.
drugi so, niso, eden je bil duhovnik, ne, ko so bile pa štiri dekleta, ena je zgodaj umrla, druge so pa Bara, je se posvetila umetnosti, ko je profesor v Zagrebu rekel, prav, če se vi hočete posvetiti umetnosti, se ne smete poročiti. Prav, ko se poročiš, zgubiš veliko energije in časa. Ja, to je eden svetlov, ne, in skleda, da je ona, nje je prišlo nekako, je res tako bilo, ne, ker ona bi, če bi imela otroke, si se ne moreš toliko posvetiti, ne, posebej, če je hodila v Bariloče, pa za dva meseca ali pa na sever v Tilkaro, je morala kar tako nekako se preživljala. Se pa preživljala, se pravim, s temi mečkenimi, je pa tudi ona iz nič je nekaj naredila, ne. Tako, mislim tudi za obleke, pa to je čist preprosto, ampak ona je dala en pečat, ki ga nobena druga ne bi mogla dati. Ne. Je pa tudi tako bilo, ne, nekaj zanimivega. Teta je hotela študirati v Zagreb, pa je oče bil proti. Ne. In to še stara šola. Ne. Je oče bil proti in jo je potem poslal na Češko v eno obrtno šolo. In ona je bila nekaj časa in potem je všla iz obrtne šole, prišla nazaj, ne, jaz hočem Zagreb, na akademijo. Ja, oče, da ne. Mama je rekla, ja, pa vi, ne, pa tako, mama je bila bolj odprta, ne. Oče pa da ne, da ženske, študirane ženske ne bo gledal doma, ne. Ja, je mama je hotela medicino študirati, je tudi ni pustil, ne. Dobro, Bara je pa bila temperamentna. Je šla v Zagreb, se je opisala in je bila sprijetanje, začela tam. In oče dolg časa ni hotel nič vedeti, potem pa le mama ga pregovorila, pej v Zagreb, pa se pomeni. Res potem je šel oče, ne vem, kako je to pa naredil, da je šel in da je nekako se potem sta se spravila, da je lahko spet. Ne, ona je bila taka, ne, se pravi, in tudi v njenih slikah ti vidiš, da ima tiste, pa sem pa močan značaj. Če jaz nekaj hočem, bom dosegla, ne, in je res to, ne, sej, to so takole mečkene, take dogodivščine, anekdote, ne, ki je včasih le pametna pa videti, kako je. Tudi za ženske bilo zelo težko, včasih. Liberalke, ja, so študirale, imaš veliko, ker so študirale, medtem, ker ti, ki so bili iz ta druga kroga, ne, bili klerikalni, ne, jih pa starši niso pustili, ne. Tisto je bilo velik problem, ker mama je rekla, jaz bi bila tako rada, bi tako rada študirala zdravstvo, medicino, pa ne, ni mogla, ne. In takrat tudi ni bilo nobene možnosti, da bi se sama preživljala pa študirala, ne, zdaj že mečkem boljši. V Argentini zelo veliko ljudi študira in obenem dela, ker nimaš tehle štipendije, kaj tazga. Dela, hodeš v službo, obenem pa tudi študiraš. Ne? Si sam, recimo moja nečakinja je tako naredila, ona je delala in študirala obenem. Ne? In tako da, moram še nekaj drugega povedati, ne, ne vem, pravijo, da naša slovenščina, argentinska slovenščina je zelo arhaična. Da govorimo jasno, kakor je bilo pred 50 leti, čeprav knjige beramo slovenske, ampak tist govorni jezik je še smeri starinski. Ne? In sem jaz pred kratkem brala, da so Nemci, nekaj Nemcev je šlo iz Nemčije ali so jih preselili ali kam nekaj proti Rusiji. In že to bilo približno 200 let tega. In potem iz Rusije so pa šli v Argentino, ampak so še zmeri držali in so se zelo strnjeno naselili. In so še zmeri držali ta nemški jezik, kakor so ga znali. Niso pa dost bili pismeni, ne, zapravo so držali jezik še, ne pa, niso se pa nič naprej. In zdaj filologi hodijo v tisto vas ali pa mesto, kjer so te Nemci in študirajo, kakšen je bil
Ja, pred 200 leti jezik in kako se je razvijal. In ga še vidijo zmeri ne na papirju, kako so pisali, ampak v jeziku, v živem jeziku. Ne. Je zelo zanimivo, ne. Če bi kakšen od Slovencev tole preštudiral, kako se je razvijal naprej jezik, bi bilo to interesantno. Ne. To bi bilo interesantno. Mene pa zanima še tole. Ali sta ti pa Jože pa ostali recimo, ko ste bili skupaj s svojim otrokom, daj pripovedovali, vnukom pripovedujete, kakšne so bile vaše zgodbe, kaj vas je pripeljalo v Argentino, nekak čutijo? Ja, tako direktno recimo bolj v šoli slišijo, ko je slovenska šola, ampak drugače pa stalno je na tapeti to, zakaj smo prišli v Argentino, zakaj gremo na romanje v Luhan. Zakaj moramo mi imeti eno spoštovanje tudi do vere, zakaj so naši zapustili so Slovenijo ali pa zakaj so naši, pod Jožetovi strani je veliko mrtvih bilo po vojni, ne? Zakaj so te ljudje morali umreti, tudi zaradi vere. Ne? In to vsakič, ko ti to prepoduješ, ni tako, da bi držal klasično študijo ali pa govor, ampak tako mimo grede stalno se to poudarja, zakaj smo mi v Argentini. Ne zato, ker bi recimo potrebovali kruh ali pa potrebovali, da nam ni bilo vse v Sloveniji. Ne, smo bili primorani, da se da se rešimo golo življenje. Se v Argentinijo niso. Redko kdo da je prišel z narjem, večina so bili brez narja, brez obleke, brez znanja jezika, ampak so šli in so tista notranja potreba po svobodi jih je pripeljala v Argentino. Ne? V Argentini je svoboda, čeprav se veliko govori, da je bila vojaška vlada, pa to, da se ni dal, ni bilo tako grozno, kot je bilo recimo v Sloveniji po vojni. Ne? Vse so jih neki pobili, res to, da je država kot taka v rokah tehle vojakov, da je pobila, ne da bi jih sodila, je bilo res. Ampak do zdaj se še ni povedal res, koliko je bilo mrtvih. Govori se veliko, ampak ni bilo tako. Je zadnjič eden po televiziji pravil, da je bilo on zraven, in da ni tako, kot se govori. Je pa svoboda v Argentini je še celo tako svoboda, da bi včasih človek rekel, da je že libertinaje, da ti lahko delaš, kar hočeš. Zato imamo mi možnost, da se dobivamo v domovih, da se dobivamo, da slovensko govorimo kjerkoli, ki ne bo nobeden rekel nič. Kot tukaj, ki slišiš, greš po cesti, pa slišiš vse jezike celega sveta, ne, od Japoncev do da vem, Angležev, Francozov, še špansko smo slišali na Veliki planini, ki smo bili. Tako da tudi to v Argentini to ni problem. Medtem, ker recimo, ko je mož šel v Francijo in je nekaj spraševal, ki je kaj po špansko, pa je rekel eden, ki ga je vprašal, rekel, panjol, pa mu ni hotel nič povedati, kam bi moral iti. Ne? Zapravo, je ena distanca, ne? Tako nekako še celo zaničljivo, še nekako zaničljivo. Medtem, ko tam pa ne, čim več jezikov znaš, bolj te što spoštujejo. Ne? Tako da tisto v Argentini je velika, delaš kar češ. Delaš razen to, da kakšnemu drugemu na prste ne stopaš, ti lahko delaš, kar hočeš. In to za en del za Slovence je dober, po drugi strani je pa spet, malo kompliciran, ker tu drugi delaj, kar hočejo, pa ti na prste stopijo. Ne? Tam je razlika. Ne? Potem pa, ja, Slovenija imate pa tako lepo, da jo morate ohraniti svobodno in jo paziti, da res bo prišla resnica na dan. In še to hočem povedati, da mi naše domobranske proslave od začetka so bile zelo
so objokovale naše domobrance, ampak zdaj so pa nekako v spomin teh junakov, niso več jeremijade, niso več žalostinke, ampak so slavijo naše junake, kot junake. Tako da ta je zdaj razlika, tle mogoče še zmeri prebolevate, ker šele zdaj lahko jasno poveste, kaj pa kako je. Medtem, ker mi smo že 70 let od prve proslave, ki je bila za domobrance, to je bilo leta 46 še v teh le taboriščih, in so od takrat naprej vsako leto v centru slovenske hiše in na vseh domovih stalno vsako leto se ponavljajo te proslave in te proslave so zdaj že, si pravim, prebolene, kar se tiče ne sovraštva, pa prebolene nekako in so se spremenile v hvalnico našim junakom. Za nas so vsi to ljudje, ki so dali svoje življenje za slovenstvo, za slovenski narod. In iz tega, po mojem, bo s časoma še išel, bo prišlo do resnice in da se jim vrne pravo ime, da niso več izdajalci, ki nikoli v svojem življenju niso bili izdajalci, ampak da se jim resnica pokaže in da se jim vrne dobro ime in da se jih pokoplje po krščansko. To se mi zdi, da je treba to še izpeljati. In takrat bo možna, tako se reče, da se podamo roke, ne? Eni, da bi nekako se ne spovedali, ampak da bi odkrito povedali, tako je bilo. Tako je bilo in da bi mi sprejeli to njihovo priznanje, tako je bilo. Thank you.